slušali oziroma sem v veliki meri pripričan, da smo vsi tlele na avtobusu sedimo. No, le te pa veljajo z svojimi vloškimi. Prištevajo tudi še, kako na Šekljivcu tudi postavljali v tej stila, da si prvošal. Veste, kje je nastal? Tržaška zaliv nastal. Tržaška z vrtinc, ne? Ponovat je pa počer že odprta, ma upam, da me niso dan. In je dlih prehod, ne? In je zbrisal, ne? Notro hrib se zabil, ne? Mi se bomo zmedili tudi za naš uradni čas. To je tornado, to je tornado. Ja, ja. Kaj pravi zanipi. Lele. Jo, dobro je to naredi, ja. Katedrale, nosine tiste lesene kulise, ki jih pač imajo tam nastavljene oziroma pripravljene za svetega Frančiška Ksaverija. So se nekako v 18. stoletju začele zgrinjati kolone romarjev Marije Terezije. Da so manj vredni za nas. Ja, ja. Kukorska lovja, to je že naša raduha. Ki sta le gore. In 500 metrov pod vrh tistega raduha se bomo mi v bistvu pripeljali z naše ključe. So islandski. So kraj, kamar se bomo mi po tej cesti tudi. Hočem reči, da je treba neko pozitivno energijo, ne, pospodbujati. Stupam, da ne bojo imeli ljudi občasno veseli. Pa ne znaš neč pa tako naprej. Čim več govoriš, da je nesposobno, to vrga za frustriraš. Treba mu je dati, tle imaš pa delaj. Tele noter, če pogledate še ena dolica, lučka bela. Operacije zaradi invalidske pa tako na ovaj več. Nač nam, pa že jaz, bom rekel, nisem krščen, pa nisem vrečen. Smo meni zmeraj zamodila, ne, ker smo slišali, da smo... No, ta farna cirko smo jim zelo vrečen. V bistvu sedanja pač cirku izhvaja nekak iz sedepatorja, oziroma nečko postojanko, takrat prosila predaji in luče so bile v bistvu do decembra 44, tisto prvi del, zgodne sovjetskega osvobojenega zemlja, tudi Jalčeva jama, ki je nekakje na uro poje proč od igre. No, mi se zdaj nahaja tudi potem. To se tam še najdaljšo reko, ampak Sava se izteka naprej na Hrvaško in teče dalje. Pri Savinji pa poseben raven to, da v bistvu Savinja Zdajmo po njej termala 3600 metrov. To bi pa peš poletili.
ajută pe rege. Sami strošni. Ne, jedan sin je bio posvojen. Te prvo ga je on posvojen, Štefan je posvojen. Pa ti je za djela se zesu. Boj se me pa izbog Lidzala. Da ne idezim od Lidzala. Svoje maze je neki kuster. Da možu prasno da tu slikati. Boje pa da vidim tako malo slike. Ne dala je. Solčava, solčava. Raduha, raduha, raduha. Se se bomo še vozili go spasa, to je še. Slovenska autocesta. Strešene, vse okrog tukaj nad, bomo rekel, Solčavskim. Zdaj, Solčavsko kot tako, če smo rekel, matko kot Urbano, kot Logarska dolina. Dolini in tako pač je bil Roban, je bil mat, pa je bila družina Logar. In pač po tih so imena nekako tudi ostala. No, samo Solčavsko tvori osnovo te vasi. V 20. stoletja Solčavsko šele povezali z cesto. In če gledamo tisto obdobje pred, tam gore tista grebenka, ki ga vidite, to je že Olševa. In nekako po geografske spada točke z Jalke in pa Jalski kurek se je obrnajo. Štarta ena cesta, makadamska pot, ki je zbilo, oziroma če boste v Logarski dolini, pa da ne boste videli, kaj dve ure početi. Zastavite za to Solčavsko panoramsko cesto, da je nekako lepo prožno vožno. Do tele cirkuse. Tle gor gremo, cirkuse. Do Solčavske cir. Super. Tri sestre, ne? A to je to. Ne vem, če je to, bolj naprej je to to. Moram reči, da jaz v gostilni Firšt še nisem bil in sem čist pregledal tablo in
se mormoză pe el, 2 km nazai, frutul Sulceavi. Cu da. Piesa 5 per Cecou, Logarska dolina 1A. Tale hiša, ki pa vidite tlele na desen, je pa tista hiša sester proti krščanske skupine, se tukaj na recepti oziroma na sveti, da bo uporabljati. Sončen, vroč dan. No, naslednja izmed stvari, ki je Plesnik, kjer je v bistvu tista glavna namestitvena kapaciteta. Sama Logarska dolina, potem reči gledamo naprej v skute, pridejo še poštev tele rinke. S tem, da jaz moram lepo dar, da še pridete tja not. No, A je tole v Krešelj? A je tole v Krešelj? Na to stran. Aha. V Krešelj je v bistvu ta krnica, ki je noter pod skuto pa pod rinkam. Ja pa polje je. Moj zagrjam. Ja, tam tukaj bomo se predali. Tam zdaj ga mi navidimo. Le, če se. Ja, poj pa tole planjava. Poj pa tole planjava, ni tole planjava. Tole bo planjava. Gledajte, če bi vidi, ja, čak da bo pogledala na zemljevidu. Gledajte, če tle kamer sedem, je tole planjava, ne? Vi, ko bi bili na vrhu. Ja, ja, to je planjava, planjava je to planjava. Sedem vidi. S tem, da je treba računati, da vi prijete zdaj gor na vrh rinke, imate 100 višinskih metrov. Aha, se to se bo zanimljivo. Zato pa vi tudi zdaj navite, ker se tle tok niži dol, a ne? Koča, koča je zadnja. Ne, koča se navite, ampak če bi je čisto do konca, se da gre koče gor na vrh, prideš. Lepo skuto v zadju,
No, naslednji je tam začel zdaj bolj tako gleda. V Sloveniji. No, če bi šli ob tej Moravski cesti, ne, ker nima smisla sami, ker si jaz. Najprej prišli z tiste vode, sploh ni bil odprt, bom rekel, 24 ur. Eko, dosegali smo višino 1338, torej 1438 metrov in smo dobrodošli na Koroške. Ja, avstrijski. Kofen in Kerten. Kerten? Kerten. Dragi naši komošci. Eko, zdaj, če pogledate tle dol. Na nam ste obir že, obir. V tole luknjo, pa v bistvu se bomo zdaj začeli mi spuščati. Tukaj dol pridete na 2-3 zdravstvene izkaznice. Pet oseb je bilo bilo pa čist brez vsega. Kibit Fela Herkočna. Nekako je dobil ime po tistem potoku Bela oziroma Felaher. In pa Pokočni. In tukaj noter, če gledate v ta levo, v ta zadreb tele doline, mečkan se vam bo odpiral na vsake tog časa, je v bistvu en tak krajinski park, kot ga recimo mi poznamo na drugi strani Logarsko dolino. In pa tukaj na tej strani pač Fela Herkočna. Seveda z zanimanjem oziroma jezersko z železno kaplo. Pa vam je žal, da niste kaj, ne? Ja, meni je gorensko všeč. Ne, tisto se drugače reče. O, bila, ne, da bila bo štega. Bomo pogrušili. Kovce pa vsi poznate. Tisto je tudi lušna steza, od Kovc pa vse do dolgih njiv. Taka lepa, lovska stezica. Ampak tlele se nam pa tudi še zmer lepo kažejo Gritovci in pa ta krajinski park Belski potok. Pa se ene imena doktorata, evo je on je srpa inženjerir, prva stopna, pa so imeli pa problema doma zaradi tega, ne, za kompleksa, pa so pa eni študirali, da so malo jeli pa to. Eni pa pač ne, ne, samo neka razlika obstane, ne, mislim. A to so avstrijska strana? Ja. To je tam gostina za Jezersko. Nasvidenje Koroška, lep pozdrav Jezerski vrh. Večkrat nižji kot Pavličevo sedlo. Zaprta, lejte, zaprta, včasih je odprta. 1418. Ni zanimljiva. Tam je bilo pa nekaj čez 1430. Je omembe vredna. Evo jih, ovčice. No, zdaj se nam pa lepo odpre še tale pogled noter proti češki koči. Dobar jasno, da sta obe dve koči povezani z eno stezo. Res za tista steza. Ja, dober izraz, je za vrtoglave. Iskal sem nekak upis in to je res v dveh besedah povedano. Je speljana po zajdih, po zajdah in klinih, tako da je kar lušna za prehode. No, tle na zgornjem Jezerskem je tudi ena lepa izletniška točka. Tamle v gozdiču noter vidite parkirane avtomobile. Gostilna. In tukaj imate dejansko se potem izpustili naprej spodnje Jezersko in po
Boste tam razdelali, jaz ga imam pa tlele sam. Enega pomočnika bomo vzeli s sabo, no, to velja.